Eli, pozdrav. Danes je z mano Karin Velikonja, pozdravljena. Živja. Je mlada, uspešna podjetnica in ustanoviteljica programa Glow in Face joge obraza, ki pa ni poznala samo Slovenija, ampak tudi v tujini. Dejansko imaš tečaje po celem svetu. Amerika, Dubaj, Azija, Bali. Tako je. Vse čestitke, no. Ali nam poveš v bistvu za začetek, kako si sploh začela in koliko časa nazaj? Začela sem v bistvu 8 let nazaj. Zakaj? Zaradi tega, ker sem sama v bistvu doživela en burnout, eno tako obdobje, kjer sem se mogla malo bolj poglobiti vase in začeti iskati rešitve, ki mi bi pomagale malce izboljšati svoje zdravje. Imela sem probleme pač s padci energije, nisem imela zadost tako energije sploh za začet dan, zvečer itak visok kortizol, nisem se mogla umiriti za spat in sem iskala neke rešitve, ki bi bile malo bolj naravne, in sem prišla do joge obraza. Zdaj pa gledala to, da joga obraza kar precej novo področje, bi lahko rekli, kje si se učila, kje si dobila vso to znanje, ki ga imaš? V bistvu, če smo iskreni, joga obraza niti ni tako novo področje, predvsem pa je v bistvu zgleda novo, ker so se v zadnjih letih iskale predvsem take malo bolj hitre rešitve. Okay. In zaradi tega je pač sama vadba obraza bila malo bolj v ozadju, ker je joga obraza vedno bila tretirana bolj kot neka tehnika pomlajevanja, brisanja gubic, ki pa traja malo več časa, ker se pač ti moraš usest, izvesti vaje in delati vaje malo več časa. No? Yeah. In koliko časa dejansko na dan moraš posvetiti jogi obraza, če želiš imeti neke rezultate in koliko časa traja, da se pokažejo neke rezultati na obrazu? V bistvu so mišice na obrazu zelo, zelo majhne in zelo močno povezane med sabo, tako da ne rabimo ure in ure presedeti in izvajati vaje. V bistvu je zadosti že 10 minut na dan, če sploh pa če targiramo predvsem dvig energije, izboljšanje počutja, koncentracije in tako naprej, je v bistvu 10 minut, to recimo je 3 vaje zadosti, da že občutamo spremembe. Torej, kot si rekla, lahko v bistvu z jogo obraza, mi si povrnemo energijo, je to taka stvar, ki deluje tak način. Tako, jaz sem v bistvu prav zaradi tega začela vaje izvajati. Okay. Ker se je v bistvu logično, ne, ko mi začnemo premikati mišice na obrazu, zavedati se moramo, da jih imamo več kot 50 na področju vratu in lobanje. Ko mi začnemo z mišicami aktivno trenirati, izboljšamo cirkulacijo. In cirkulacija se ne izboljša samo v sami mišici, ampak tudi v najglobih plasteh kože, tudi v možganih, železah v glavi. In recimo vedno se gre za tehniko upora proti upora. In če zdaj govorimo o izboljšanju koncentracije, o dvigu energije in tako naprej, že vaje, s katerimi recimo z rokami izvajamo neke pritiske na različna področja lobanje, na tak način prekrvavimo celotno strukturo in se začnejo dogajati lepe stvari. Okay, odlično, že ko čakam, da začnemo. Še prej imamo eno vprašanje, a smo Slovenci odprti za jogo obraza, ali pa jo poznamo, ali bi rekla, da so v tujini bolj, kjer izobražuješ? Jaz večinoma delam v tujini, zaradi tega, ker izvajam online programe v angleškem jeziku, tako da v bistvu se osredotočam na tujino in veliko tja tudi potujem, podeljujem licence, tudi spajem in tudi imaš tudi izobraževanje v bistvu, ne, tako, v bistvu, ja, tako, imam izobraževanja za izvajanje vaj doma, se pravi, da se jih naučiš izvajati doma, imam pa tudi dodatna izobraževanja za vse, ki bi radi ta v bistvu to tehniko izvajali v svojih salonih ali pa pač jo učili naprej kot učitelji joge obraza. Tako bom rekla, v Sloveniji je joga obraza precej bolj poznana kot v tujini, kar je zelo zanimivo. Sicer smo Slovenci malo bolj počasni, kar se tiče začetkov, zaradi tega, ker se moramo fajn prepričati, da neka stvar res deluje. Ko pa se prepričamo, smo dosti bolj ustrajni kot recimo tujci. Tako da to je meni zelo zanimivo videti, če sploh, če govorimo o Ameriki. Amerika je recimo tako, da so vsi ful navdušeni, wow, akcija, vsi grejo na tečaj, vsi vse naredijo. Koliko so pa potem konsistentni, je pa drugo vprašanje. In pri vadbi, pri vsaki vadbi, tudi pri jogi obraza, pa je lih ta konsistenca oziroma to, da si ti ustrajen, da delaš vaje za dosti časa, ne govorimo tle eno uro na dan, ampak eno leto, po 10 minut na dan, je v bistvu to tisto, kar ti prinese dolgotrajne rezultate, spremembe in v bistvu ti obrne življenje na bolje. Odlično. Zdaj me še sem zanima, a pri te, ko izvajaš te vaje, je pomembno, da se gledaš ti v ogledalo ali to izvajaš, ne vem, na kak način se ti izvaja? Lahko sediš, moš ležati?
Tako, v bistvu meni je joga obraza všeč zaradi tega, ker ne rabiš nobene posebne opreme, ne rabiš nobenih pripomočkov, lahko smo tako oblečene, lahko bi bile v športni opremi, v trenerki. Lahko jo izvajaš kjerkoli. Okay. Se pravi, jaz ti včasih izvajam tudi na delovnem mestu. Okay. Pomembno pa je neki loč. Se pravi, ko se začenjaš učiti vaje, je fajn, da imaš neke napotke, ne, da te nekdo vodi, ti pa se hkrati gledaš v ogledalo. Okay. Zakaj? Zaradi tega, ker želiš preveriti, da delaš vsako vajo pravilno, da nikjer ni nobene gube na obrazu in da res začutiš mišico kot tako. Zelo je pomembno začeti s počasnimi gibi, iti res korak za korakom in najbolj pomembno je izbrati pravilne vaje. Okay. Če ti izbereš napačne vaje, kar se zdaj zelo rado lahko zgodi, ker je začela joga obraza zmer bolj popularna, ne, dobivati na popularnosti. Če izbereš napačne vaje in če izbereš samo vaje za, recimo, dajmo reči, spodnji del obraza ali pa spodnji veki in delaš samo tiste vaje, ne bo takih učinkov, li zaradi tega, kot sem prej povedala, so mišice na obrazu zelo povezane med sabo in je treba aktivirati ob pravem času prave mišice. Pomembno je, kot sem rekla, pred ogledalom, ko pa enkrat vaje znaš, pa jih lahko izvajaš kjerkoli. Pa je to sedi ali leži ali je to kako pravilo? V bistvu ni. Lahko se jih izvaja sede, lahko se jih izvaja stoje, lahko tudi leže. Okay. Leže izvajane vaje zelo pomirjajo, sproščajo in recimo tiste osebe, ki imajo probleme s spanjem, nespečnostjo, zelo priporočam vaje izvajati leže. Okay. Tiste osebe, ki pa hočejo malo tako dvigant energijo. To hočemo danes mi, to hočemo mi. Evo, pa vaje izvajajo recimo sede. Okay. No, pa jaz predlagam, da vam kar kako vajo za povečanje energije pokažeš, okay. Bomo mi to zdaj, ko je januar, se napumpali z energijo in štartili dobro novo leto. Super. Prvo vajo, ki jo bomo izvedli, se kliče vaja, jaz jo kličem mati oči. Zakaj? Okay. Zaradi tega, ker se osredotoča na zgornji predel obraza. Okay. Zdaj tako, povedla bom beauty efekte, se pravi lepotne efekte in pa efekte, ki jih joga obraza prinaša mal na drugačen način, se pravi, kot sem rekla, vadba ne prinaša samo teh, ne, brisanja gubic in tako naprej, ampak ima dosti globi pomen. Še to bom rekla, zelo sem vesela tudi, da počasi se v Sloveniji začne odpirati do te vrste vadbe tudi stroka. Uh-huh, tako da začenjamo delovati tudi malo bolj na medicinskem področju. Zakaj? Prav zaradi tega, ker dejansko vaje tako blagodejno vplivajo na sproščanje napetosti v mišicah. Te bolezni, ki se vežejo. Tako, problemi s čeljustnim sklepom, glavoboli, migrene in tako naprej. Pač to je tako. Ja. Vadba. Super. In zdaj, lepotni efekt te vaje, ki jo bomo izvedli, je predvsem ta, da dviga zgornji veki. Okay. Se pravi, odpira pogled. Okay. Odpravlja podočnjake in zabuhlost pod očmi. Okay. Odpravlja račje tačke, gubice, ki se dogajajo na zunanjih očesnih kotičkih. In dejansko dviga celoten obraz. Okay. Zakaj? Ker se s to vajo trenirajo te največje, najtežje mišice, ki se v bistvu nahajajo na straneh lobanje. Okay. In zdaj ti, ko začneš aktivirati te mišice, dejansko ustvariš prostor, jih dvigneš, jih učvrstiš, ustvariš prostor za delo z vsemi ostalimi mišicami. Okay. Ker recimo, če te mišice začnejo pod vplivom gravitacije padati navzdol, se začne dogajati to, da se v bistvu domino efekt pritisnejo na lične mišice pritisnejo na ustno krožno mišico in potem dobimo nasolabialne gube in v bistvu celoten obraz se povesi. Kar se tiče well-being efekta, se pravi efekt za dobro počutje, pa ta vaja zelo lepo aktivira energijo, se pravi poživlja, bistri koncentracijo, bistri tudi vid, ker v bistvu delujejo tudi očesne mišice zraven, in pa nam omogoča fokus. Jaz to vajo velikokrat izvedem recimo tudi kar pred računalnikom na delu, zaradi tega, ker pač, ko jaz začutam tisti padec energije, rabim neki. In da ne bi bila to kava, super alternativa, lahko naredim vajo. Tako da, predlagam, da jo kar naredim. Jaz sem že veselila. Kar boš naredila, je, da boš pete dlani dala na senčni predel obraza. Tako. Opa. Z prsti zaobjameš celotno lobanje. Okay. In zdaj tle je zelo pomembno, da najprej sprostiš ramena navzdol, komolce daš navzven in zdaj zakriješ zadnji del obrvi. Se pravi, ti moraš iti z dlanjo. Tako. In nikjer ne sme biti nobene gube. Zelo pomembno. Zdaj si naredila prvi korak.
Drugi korak je, da pritisneš v celotno področje navznoter, da narediš upor. Okay. In zdaj dvigneš še diagonalno nazaj navzgor, s tem, da sproščaš ramena še vedno navzdol. Okay. Okay. In zdaj kot protiupor, kar boš naredila, je, da boš močno, močno, močno zamižala. Ker pri vadbi ker pri vadbi se vedno želi ustvariti upor proti upor. Na tak način ti bo tebi mišica delovala, se ti bo okrepila. Teda čisto močno, tek naredimo. Ne tako močno, ampak tako, da začutiš upor proti upor. Še malo bolj močno lahko, ampak paziš, da je to področje tle sproščeno, da imaš ramena sproščena in da ti roke pritiskajo noter in diagonalno navzgor. Držiš še malo, dihaš. Ponavadi je fajn vajo držati 30 sekund. Aha, okay. In počasi popustiš. Okay. Zdaj tako, lahko malo potapkaš, sam tok, da malo sprostiš mišico. Okay. In povej, če si kaj začutila. Razen vratu. Ja, ramen. Ja. To se mora navaditi. Ja, zanimivo. Tako je, ne? Ker so mišice med sabo tako zelo močno povezane. Čist neki drugačne stvari delajo, ja, ne? Ja, ko ti aktiviraš to mišico, se ti bo najprej vklople tudi vratne mišice, ker so močnejše in bojo hotle tem bogim mišicam tukaj pomagati. Pomagate, ne? Bolj delaš, več časa delaš, bolj lahko lociraš vsako mišico na obrazu posebej. In meni je to zelo fascinantno, ker pač dejansko začutiš, kjere mišice sploh na obrazu imaš. Ker večina je nikoli uporabljenih, se pravi atrofirajo, se pravi sploh nimamo občutka in nadzora nad njimi. Z vajami pa dejansko pridobiš nadzor. Okay, cool. Še enkrat? Dima še enkrat. Okay. Pete dlani daš na senčni predel obraza, s prsti zaobjameš lobanjo za oporo, zaobjameš zadnji del obrvi, tako da res narediš ta lifting efekt. Ful pomembno, rame dol, komolci narazen, glava gor in tako. In zdaj pritisneš navznoter z rokami. In diagonalno nazaj navzgor, kakor da bi hotela take malo mačje oči narediti. Kar glavo gor, evo, in zamižiš. Stiskaš oči skupaj, odlično. Sprostiš ustnice, ker tudi ustnice ti bojo hotele pomagati. Držiš še malo, dihaš. Zelo je pomembno, da dihaš zraven. In vsakič, pač večkrat, kot ponoviš, večkrat, mislim, lažje ti bo. Zdaj že, po mojem, malo bolj znaš locirati, kjera mišica ti dela. Držiš še malo in počasi popustiš. Okay. Še nekaj smrčira. Kako se počutaš? Zanimivo, fajn. Bistvo fajn, zelo fajn. Ja. Tako da, tako zelo te... Zakaj ti vaje povečajo energijo in zbistrijo misli? Zaradi tega, ker ti s temi upori proti upori tako močno pospeši s cirkulacijo. Dotok kisika, hranilnih snovi do čisto vsake celice. In to je poanta. Drugač pa, če kdo tudi med gledalci vidi malce motno po tej vaji, se pravi tako malo blurry, je to zaradi tega, kot sem rekla prej, ker se v bistvu vključijo tudi oči. Tako. Yeah. Okay. In to po 30 sekundah gre proč. Ja, ker je malo tako, ko odpreš. Ja, tako. Ful dobro. Okay, in kolikrat moraš pa, na primer, to vajo ponoviti? Recimo, če znaš to vajo, 3 ponovitve po 30 sekund. Torej, 3x po 30 sekund, lahko na delovnem mestu, tako, da se aktiviraš na meskavice. To lahko na delovnem mestu, kad zgledaš dokaj lepo, ko jo delaš, imamo kakšne vaje, ko smo malo tako. Se je treba pačiti. Zakaj? Zaradi tega, ker pač so mišice med sabo tako povezane, da ti na drugačen način, kakor da recimo narediš dolgi nozek O, ustance potegneš navznoter, lička navzgor, pač ne moreš aktivirati mišic. Okay. Ja, itak, pač moraš se pačiti. Ampak danes delamo lepe. Okej, okay, dobro. Okej, okay, to je prva vaja. Imaš še kako za nas? Fajno. Mam. In to sem se odločila, da jo pokažem zaradi tega, ker dejansko se ugotavlja, tudi zdaj, ker sodelujem z različnimi zdravniki, zobozdravniki in tako naprej, in pa tudi po v bistvu pričanjih mojih strank, da se dogaja velika zategnjenost mišic v čeljustnem sklepu. Se pravi, peti, tako, maseter mišice so tukaj tiste, ki se zelo rade zakrčijo, predvsem zaradi vsega stresa. Ja, tu si sama sebe zelo tim. Tako, zaradi vsega stresa, ki se pač nam dogaja v življenju. In zdaj, kaj se v bistvu dogaja, če se te mišice zakrčijo? Najprej lahko ti čutiš malo bolečine, to je še ta black study, potem pa se dejansko začne dogajati to, da začneš škrtati zobni ponoči. Tako. In zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu telo se ti sprošča in ti škrtanjem hočeš sprostiti mišico, ki je napeta. In na ta način obrabljaš zobe.
In to je zdaj v bistvu ful velika problematika, tako res velik procent ljudi se s tem sooča ravno zaradi našega stresnega načina življenja. In zdaj, če ti med, pač škrtaš zobmi po noči, ker hočeš sprostiti mišico, zakaj ne bi mišice sprostil, že preden greš spat? In to lahko narediš s pravimi, vajami joge obraza. In pa recimo s kakšno masažo. Čeprav moram reči, da so vaje dosti bolj učinkovite, ker ti dejansko pač delaš z mišico, ne? Okay. In jo razteguješ, v bistvu delaš tak stretching mišico obraza. Cool. Poleg tega imamo še beauty efekt. Okay. In to je recimo ta vaja, ki se kliče adio podbradek. Zelo lepo odpravlja podbradek, krepi čeljustni sklep, se pravi, krepi to razmejenost med v bistvu čeljustjo in vratno mišico. Okay. Odpravlja ta ovelo kožo na področju vratu. Okay. In pa odpravlja vrečkice, ki se začnejo dogajati recimo tle na strani brade, krepi brado. Se pravi, v bistvu prej smo delili z gornjim področjem, zdaj se spuščamo na spodnji del. Okay. Kako se vajo naredi, zdaj bomo malo bolj smešni. Okay, igna še s nekotičke. Kak? Dvigneš ustne kotičke tako, kakor da se hočeš malo nasmejati. Narediš A. In zdaj daš spodnjo ustnico močno čez zobe, se pravi A. Aha, čez spodnje. Brez jezika, zdaj si pomagala z jezikom, se pravi A. A. Zdaj glavo dvigneš gor, ti moraš med zmeri glavo gor. In zdaj, ja, in zdaj potisneš brado močno naprej in ko ne gre več naprej, še navzgor. Se pravi tako. In naprej, in v bistvu se ti vključijo te mišice tukaj. Naprej in navzgor. In zdaj, da ne zgledaš tako grozno, vzameš prste, si zaščitiš mimiko. Tako, ja. In držiš, dihaš. Kar drži, jaz ti samo malo obrazložim, kaj v bistvu tle delamo. Se pravi, spodnja ustnica potiska čez zobe, ustvarjaš upor. Proti uporu stvarjaš s tem, ko brado oziroma čeljustni sklep potiskaš naprej pred sabo in ga dvigaš navzgor. Se pravi, začutiti moraš v bistvu napetost spodnjega dela, z rokami, s prsti pa si v bistvu ščitiš mimiko na način, da nikjer nobene gubice na obrazu ne dobiš. Držiš 30 sekund, dihaš, ne pozabiš dihati in počasi popustiš vajo. Okay. Mislim, da si mi čelo na guba, kako bila. Ja. V bistvu, zdaj, ko boš še enkrat naredila, bom malo bolj pozorno ti gleda še čelo. To se zelo veliko krat zna zgoditi, li zaradi te visoke povezanosti mišic. Se pravi, vse mišice so povezane in spet vključila se ti bo tista, ki je najbolj močna na tvojem obrazu. In če že ti si nagnjena k temu, da mimiciraš, ne, dvigaš čelo non-stop, to pomeni, da imaš ti čelno mišico zelo, zelo zategnjeno dejansko, nimaš je pod kontrolo. In zaradi tega nezavedno v bistvu dvigaš mišico vsakič, karkoli hočeš narediti. In to ti v bistvu to na dolgi rok povzroča gube. Okay. Zdaj pa, če ti začneš trenirati mišice na obrazu, dobiš kontrolo nad vsako mišico in lahko tudi nadaljne gubice na čelu odpraviš in tudi preprečiš nove. Zaradi tega, ker imaš pod kontrolo. To je slabim. bomo naredile pol še to. Ja. Ok, gremo še enkrat. Okay, dvigneš usne kotičke. Okay. Počasi dvigneš usne kotičke. Ja. Narediš A. In zdaj spodnja ustnica gre čez spodnje zobe. A. Kakor gre. Ne daješ brade dol, glava je zmer gor in brada je gor. In zdaj potiskaš vse področje naprej. Se pravi, čeljustni sklep gre naprej. Kakor gre, kakor da te bi jaz vlekla tako naprej. Ja. In zdaj, ko ne gre več naprej, še gor, tako da malo zapreš usta, malo bolj skupaj jih daš, in zdaj s prsti zaščitiš mimiko. Right, go. In potiskaš naprej celotno področje, spodnja ustnica še malo bolj navznoter, držiš in dihaš. In praviš začutiti to napetost. Čutaš kaj? Odlično. Držiš, dihaš, še malo, sproščaš čelo, lahko tudi zapreš oči, lahko jih obrneš nazaj, da pogledaš kakor, pač proti temenu, kakor da bi hotla zarotirati oči nazaj, se pravi pogledati nazaj. Na tak način še krepiš vid in spodnjo veko in počasi popustiš vajo. Vse tule čutim tele. Ja, in malo potapkaš, zaradi tega, da sprostiš mišico. Cool. To je v bistvu dejansko za ta predel. Ja, ja.
Tako. In predvsem pač za vse tiste, ki čutijo pač to napetost, ne? V čeljustnem sklepu, oziroma tudi, če ni napetosti, že sam, da nam nekdo reče, da škrtamo zobmi, nujno to vajo. Aha, okay. Nujno. Pred spanjem in takoj ob tem, ko se zbudimo. Okay. Jaz jo pol rada delam še med tem, ko vozim, ko kuham, sam pač rok ne uporabljam. Ja, delam samo. Roke niso ključnega pomena tukaj, no? Roke pri tej vaji niso ključnega pomena, so pa vseeno fajn, zaradi tega, ker imamo večji nadzor nad samo vajo. In še sploh na začetku, ko začnemo z vadbo, je zelo pomembno, da roke uporabljam. Jaz že zdaj mišice obraz začutim. Čutaš? Jaz pri telovadbi jih naslednji dan, ja. Tukaj pa jih se vidi že takoj. Lahko, tako. Če v bistvu ti delaš vaje, recimo zdaj, če bi naredila še dve vaji, bi jutri sigurno čutila muskel fiber. V obrazu. Na obrazu. Zanimivo. Ok, odlično. To so neke dve take ključne vaje, ena za zgornji, ena za spodnji predel. Tudi to, kaj, tudi to delamo trikrat 30. Aha, na tak način. Da. Lahko pa to nima pa veze, to delamo zjutraj, jaz zvečer. Nima veze. Jaz zmeri govorim, da je treba pač poslušati svoje telo in poslušati, kdaj nam najbolj paše in v bistvu, kdaj se mi najbolj počutimo po izvajanju vaj. Yeah. Jaz recimo večinoma zelo rada izvajam zjutraj vaje, zaradi tega, ker me pač to zbudi, aktivira, dvigne mi obraz, ne? In se mi zdi, da sem pol dost bolj tako aktivirana za nov dan. Če pa recimo ne morem zaspati, ali pa me kaj boli zvečer, ali pa tako naprej, bom pa še zvečer naredila. Ok, super. Kje pa lahko, zdaj si nam dve vaje pokazala, kje pa lahko v bistvu druge tvoje vaje, kje te lahko spremljamo na način, Če te čaje? Ja, jaz večinoma, kot sem že rekla, delam online. Okay. Se pravi, večinoma ponujam svoje storitve online. To pomeni, da se lahko izbira med online basic programom, ki je sicer v angleškem jeziku, ampak se tam nauči 15 vaj, in v bistvu ti videi ti ostanejo zavedno. Se pravi, enkrat vaje zakupeš, jih imaš zavedno in jih potem lahko v bistvu uporabljaš kadarkoli, kjerkoli, ni nobene bojazni, da vajo pozabiš. Okay. Vse skupaj gre zelo počasi, tako da v bistvu ti imaš čas se gledati v ogledalo in hkrati izvajati vsak nastavek vaje. Druga opcija je online individualni program. Okay. To v bistvu se z osebo vidim enkrat na teden, vseh 5 tednov in delamo skupaj. Uživo online? Uživo online, tako, da v bistvu delamo skupaj, tako da jaz nadziram, gledam, kaj se dogaja, če se vaje izvajajo pravilno in glede na tip obraza potem predpišem najboljše vaje in najboljšo vadbo za točno določeno osebo. Ker pač imamo vsi drugačno gravitacijo, drugačna krizna žarišča in tako naprej. Yeah. Tako da, če se program personalizira, logično bojo rezultati še toliko boljši. Okay. Potem pa, imam pa kar precej stvari, potem pa izvajam tudi tretmaje joge obraza. To v Sloveniji? V Sloveniji, v Lija studiju, v Ljubljani, tako. To v bistvu je zelo zanimiv tretma. To je zelo zanimiv tretma, sestavljen iz najprej osebne konzultacije, se pravi, pogledamo, kaj se dogaja na obrazu, potem naučim vajo, ki je najbolj pomembna za tvoj tip obraza, dobiš vajo tudi za domov in potem gremo v tretma. Tretma pa je totalno unikaten, zaradi tega ga jaz tudi učim po celem svetu, ker zajema vaje joge obraza med tem, ko ti ležiš, se pravi, v bistvu se sproščaš, jaz ti delam vaje na ti v bistvu delaš. Tako, ti še zmer moraš narediti, recimo, ne vem, stisko brvi skupi, ampak jaz ti delam vse ostalo, tako da v bistvu se ful sproščaš. In potem sledi globinska masaža obraznih mišic, se pravi, v bistvu to je bolj terapevtska masaža, ker se res gre razbijati vse vozliče v mišicah in vse zategnjenosti in tenzije in pa intraoralna masaža. To pa ti jaz grem z rukavičkami v usta in ti masiram mišice od znotraj navzven. Zakaj? Ker imamo v bistvu na obrazu več mišičnih plasti. In ti z vajami lahko aktiviraš vse mišične plasti, z masažo zunaj pa pač teh najglobih mišic ne moreš targirati. In za vse ljudi, ki imajo probleme s čeljustnim sklepom, bolečinami v sploh spodnjem delu obraza, v bistvu ta masaža pride zelo, zelo, zelo prav. Odlično. Potem pa še vsake tok časa, ko sem v Sloveniji, izvajam ali delavnice joge obraza v živo, ali pa tečaj v živo. Okay. In zdaj v januarju
se obeta en tečaj joge obraza. Več pa bomo uspeli napisali. Ja, bomo sporočili vse informacije. Eno vprašanje se še mi vmes pojavilo. Ja. In sicer me zanima, koliko različnih vaj pa moraš, na primer, 10 minut na dan si rekla. V teh 10 minutah, koliko različnih vaj se ponovali priporoča? Tako, to je zdaj zelo dobro vprašanje, zaradi tega, ker kar se dogaja je, da se dogaja poplava različnih vaj joge obraza. Okay. In zdaj tako, ker smo že tako busy, ker imamo stresno življenje, ker pač nimamo časa sploh implementirati tisoč enih tehnik, je zelo, zelo, zelo pomembno in na tem v bistvu bazira celoten Glow in Face program, da se izbere par najbolj potentnih vaj. Okay. Potentne vaje pa so tiste, ki so sestavljene iz več korakov. Okay. Se pravi, da ti narediš večkrat upor proti upor z različnimi mišicami in na tak način več mišičnih skupin targiraš naenkrat. In ko si to naredil, ti ne rabiš delati 70 vaj. Ti ne rabiš imeti te količine, pomembno je, da so pač vaje take močne in da se recimo 3 vaje izvedejo v 10 minutah. Aha, ok. Dobro, ful ti hvala za obisk, za vse to in te informacije, znanje. Jaz upam, da se vidimo nekakvom skupnem tečaju potem joge obraza in se že veselim te masaže v četrtek. Ja. Hvala za povabilo. Čau, čau. Čau.